Srečanje. Nedeljska srečanja. Srečanje z Greto na Štajerskem valu. V radijskem srečanju pa zdaj pozdravljam šmarskega dekana gospoda Tadeja Linasija. Gospod Linasi, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in vsem poslušalcem. V Šmarju pri Jelšah, kjer je eno od slovenskih žarišč izbruha koronavirusa, vas, duhovnike in duhovno podporo, ljudje v tem času še bolj potrebujejo kot kdajkoli prej. Skupaj z duhovniškimi pripravniki, ki so trenutno nastanjeni v Šmarju, ste takoj začeli z mašami preko Facebooka. Tudi vam najprej zastavljam vprašanje, kako je maševati v prazni cerkvi. Verjetno tudi za vas, mašnike, nenavadno doživetje. Ja, nekaj posebnega tudi za nas duhovnike kot takšne. Zlasti pa seveda zdaj ob velikonočnih praznikih, ko so vendarle svetišča obiskana morda dosti bolj kakor pač običajno druge dni, no pa med tednom ali kakorkoli drugače. Drugače nekaj gre edino ob nedeljah in praznikih, ko pa sledi pri maši tudi nagovor, je pa res tako malo čudno. Zanimiv občutek, ko nagovarjaš pravzaprav prazno cirko, prazne klopi. Zdaj, če bi šlo to za kakšen teden, potem nekako to bi rekli, bi se v to ne podali. Ampak, ker smo videli, da bo ta ukrepi trajali še kar nekaj časa in glede na to, da so pravzaprav smo v sredi največjih praznikov krščanstva naše vire, kot je Velika noč, smo skušali tudi na tak način nekako priti do ljudi in prenesti to sporočilo velikega tedna, velike noči in potem smo tudi s temi fanti, ki bivajo tukaj pod v naši hiši, ne, ki se pripravljajo na duhovništvo, ne, smo nekako potem postavili vse te, se tudi sami malo učili in spopolnjevali, tako da zdaj pa res skoraj že 14 dni, za 3 tedne, vsak dan predvajamo Sveto Mašo po Facebook strani in moram reči, da ljudi so zelo se nam zahvalili in tudi eno stvar smo naredili. Povabili smo jih, da nam napišejo tudi svoje molitvene namene, prošnje, molitve, zahvale, ki jih vključujemo potem v Mašo in potem vsak večer, ko smo zbrani pri molitvi v hišni kapeli tukaj v župnišču. Tako da ta povezanost prav gotovo je se čuti, tudi nas ljudje pokličejo, vprašajo, kako ste vam, kaj manjka, tako da bi rekel, nekje so vse ene stvari zaprle, so se pa druge kakšne bolj na široko odprle. Ljudje se radi obračajo na vas, duhovnike. Še posebej na deželi vas radi pokličejo, povabijo na obisk, ko potrebujejo pogovor, kakšno toplo besedo. To je zdaj treba pač storiti drugače in dejansko vi jim še vedno pomagate, še vedno ste duhovna podpora. Odprli ste tudi posebno telefonsko linijo, še posebej v Šmarju, ki je v tej epidemiji dejansko eno najbolj prizadetih območij v Sloveniji, je to zelo pomembno. Ja, pogovarjali smo se z občino, s štabom civilne zaščite, kako pa mi kot duhovniki lahko pomagamo. Ne? In potem smo prišli na to idej, kaj pa če bi dali svoje posebne telefone na voljo in potem z veseljem, ne, na voljo ljudi, da lahko ljudi pokličejo za karkoli in kakorkoli. Ne. Najbolje pa ta včasih en tak strah, in taka mogoče včasih negotovost, kaj pa če zbolim, kaj pa če se mi to naredi. Potem pa seveda tudi žal se soočamo tudi z ljudmi, ki so v teh dneh se poslovili od nas, potem pogovor glede pogreba, slovesa in seveda tiste stiske, ki mrsi, kdo se ni imel časa in možnosti zaradi pač teh omejitev posloviti od svojega bližnjega. Skratka, en tak kompleks stvari se je odprl, ki morda prej ni toliko prišel do izraza, pa bo spredje, čeprav je tudi bil danes v teh spremenjenih razmerah še toliko bolj, pa tudi to prihaja, na kar smo včasih morda kar pozabili ali pa nam je zmanjkalo časa. Res je, velikokrat nam zmanjka časa. A morda je zdaj pravi čas, da to nadoknadimo. Gospod Linasi, v bistvu ljudje zelo potrebujemo bližino, neko toplo besedo, občutek, da je nekdo z nami, pa če tudi nadaljavo. Biti blizu, lejte, če gremo zdaj čisto Jezusovo držo, ne? Jezusova srečevanja z ljudmi. On se marsikdaj ni strinjal s kakšnim dejanjem ali pa načinom. Ampak zanimivo, nikoli pa ni
se spravljal nad ljudi ali jih obsojal ali kar koli. Ne. Bil je z njimi tudi, če gledamo 12 učencev Jezusovi, tiste 3 leta Jezusovega delovanja so bili z njimi in pravzaprav on z njimi. To Bog dela tudi danes. Jaz verjamem, da je Bog tudi zdaj na poseben način z nami. Gledajte, včasih sem v cerkvi Svetega Roka, pa gledam ta znameniti napis nad zakristijskimi vrati, ko govori o kugi iz leta 1645. Nisem si pa mislil, da bomo nekaj podobnega, no, doživeli tudi mi sedaj. Ne? In sem si razmišljal tisti čas. Ne? Piše, da tam 200 ljudi nekako kuga vzela. Ne? Stiska je bila velika. Ampak stiska ali pa vsaka preizkušnja daje tudi eno možnost, da se kot ljudi povežemo, da skušamo tisto, kar v sebi nosimo, kajti vsak človek je, nosi v sebi bitje želja, krepenenja, po lepem, po dobrem, tega občutka ne zgubim. Zlasti pa v teh morda prazničnih dneh, ko smo res polnavajni, da smo prišli širše sorodstvo skupaj, zlasti na veliko noč, pa potem veliko nočni ponedeljek. Zato bi vse povabil morda, naj se doma naredijo en oltarček, lahko kakšno sveč, pa en prtek, prtiček, ali karkoli, nekaj, kar jim bo to tudi zunanje znamenje pomagalo lažje doživljati to veliko noč. Pa tudi, če je kdo sam, pa če sta dva, ali so tri, ali cela družina, naj se naredijo doma veliko noč bo služje, kajti konec koncev, če gledamo v stari zavezi ljudje, judovska velika noč, ki so praznovali Pasko, ne, prehod čez iz Egipta v svobodo, čez tisto morje, ne, oni praznujejo glavni del Pashe doma, za mizo. Ne. Pa mogoče se ozrimo malo na to komponento in to na tak način skušajmo tudi sebi ustvariti tak lep velikonočni praznik, ki je pač drugačen, kot smo ga vajeni, prav gotovo. Veliko je teh možnosti, ki nam pomagajo, da bi res nekje v globini svojega življenja začutili res veliko noč praznih vstajenja. Predvsem pa, da je tudi Bog na naši strani, da ne da je Bog na oni strani in nas. Jaz se nekako izogibam temu, da nas da Bog kaznuje zaradi tega, ne, ki smo skrenili iz poti, pa nismo bili takšni, kot bi mogli biti. Ne. Te gledajte, kako boš zaupal Boga, viroval Boga, če ga se bojiš. Jaz nisem predstavljal te teologije ali pa tega razmišljanja, kajte, Bog sprejema človeka, takšnega, kakršen je, konec koncev. Jaz pravim, vsak človek je en unikum, je ena posebna zgodba, ena lepa zgodba. Vsak po sebi nosi nekaj lepega, nekaj dobrega. In če to damo skupaj, ma, to bide taka močna sila, da vsak koronavirus prejeli slepo pusti. Zaupanje je potrebno zdaj še bolj kot kdajkoli prej. Gospod Linasi, letošnja velikonočna nedelja je precej drugačna. Brez maše v živo, brez srečanj. Velikonočna nedeljska maša je običajno priložnost za posebno praznično sporočilo, voščilo, pa izkoristiva zdaj le drug medij, radio. Jaz bi začel s tistim besedilom. Po soboti, ko se je svital prvi dan tedna, so šle žene na vse zgodaj v grobo. Med potjo so se pogovarjale, kako bodo prišle s toho grobe, ki kamna ne bodo mogli odvaliti. Vojaki, ki so stražili grob, pa tudi ne bodo hoteli. V tistem tesnobnem vzdušju, trenutku občutka še velikega petka, velike sobote, obstanejo pred odprtim grobom in tisto sporočilo, kaj iščete Jezusa, ni ga tukaj vstal, je grob, je prazen. In to je pravzaprav, če to parafraziram na današnji čas, ja, morda imamo občutek, da smo velikem petku, da nas je strah, da smo to, ampak grob je bil na veliko noč odprt. To pomeni, da so tudi naše življenje vstaja, je odprto. Mislimo drug na drugega, bodimo drug na drugemu, kajti Bog 100% misli na nas. Tudi v tem veliki noči, ki je drugačna, ampak vseeno Jezus je vstal, bo vstal in ostali bomo posledično s tem tudi mi. Jaz bi vam želel eno tako osebno notranje v krogu svoje družine praznovanje. Bodimo skupaj, ko duhovnik razprostre roke pri oltarju, ko reče moli, bom
svimi rokami ubijal tudi vas vse. Vas na radio, vaše poslušalce in vse, ki bomo skušali doseči tednih. Gospod dekan Tadej Linasi, hvala lepa za te besede, hvala lepa za voščilo. Vse dobro, lep pozdrav v Šmarje pri Jelšah in tudi vi lepo praznujte to veliko noč. Hvala lepa za ta prijazen pogovor vam in vsem vašim poslušalcem sem že res blagoslovljeno veliko noč. Srečanje, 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 nedeljska srečanja. Srečanje z Greto na Štajerskem valu.